Na začetku, zakaj sem prinesla še to knjigo, ker gre v resnici za dve izdaji iste publikacije. Delo je namreč nastalo v okviru aplikativnega raziskovalnega projekta Mapiranje urbanih prostorov slovenskih mest v zgodovinskem okviru, modernistična Nova Gorica in njeni konteksti, ki ga poleg običajne javne agencije za raziskovalno dejavnost sofinancirata tudi Slovenska akademija znanosti in umetnosti in mestna občina Nova Gorica. In prav na željo mestne občine je nastala razkošnejša izdaja te knjige v izvirnem in zelo lepem oblikovanju inštitutskega kolega Andreja Furlana, ki ni v prodaji, saj občina namreč porablja zgolj v protokolarne namene. Hkrati pa je seveda nastala tudi manj razkošna verzija te knjige, ki pa je dostopna širši javnosti. Obe verziji boste v kratkem šli tudi v angleškem jeziku. Zakaj? Namen obeh publikacij namreč je predstaviti bogato kulturno, predvsem po umetnostno dediščino mestne občine Nova Gorica, ki je sicer znana predvsem kot igralniško mesto oziroma po vojni iz političnih razlogov na novo zgrajeno mesto ob slovensko-italijanski meji. Bogato ilustriran oris umetnosti na Goriškem od srednjega veka do današnjih dni tako vsebuje najnovejša spoznanja o najlepših in najpomembnejših umetnostnih spomenikih na območju mestne občine Nova Gorica. Zaradi obsežnega kazala imen in krajev na koncu knjige ter schematičnega zemljevida mestne občine na zavihku ga lahko bralci uporabljajo tudi kot umetnostni vodnik. Velik del knjige pa je posvečen arhitekturi in umetnosti po drugi svetovni vojni, torej povsem na novo zgrajenega obmejnega mesta, ki je leta 2018 praznovalo 70-letnico obstoja. Daljše uvodno besedilo o zgodovini Goriške in nastanku Nove Gorice je napisal dolgoletni sodelavec Novogoriške raziskovalne postaje ZRC SAZU dr. Branko Marušič. Jaz sem pa prispevala uvodno besedilo o umetnosti na Goriškem. Druga besedila za knjigo so napisali skoraj vsi sodelavci Umetnostno-zgodovinskega inštituta Franceta Steleta v sodelovanju s kustosi Goriškega muzeja Kromberg Nova Gorica. Tudi manjšo knjigo je oblikoval naš inštitutski sodelavec Andrej Furlan, ki je tudi avtor večine v monografiji objavljenih fotografij. Upam, da bomo lahko s tema dvema publikacijama vsaj malce prispevali k novi identifikaciji mesta Nova Gorica, ki bi rado postalo znano tudi po čem drugem kot po igralništvu. Hvala lepa.